Gremo Maribor! Tudi tokratni reprezentančni termin je ekipa izkoristila za ohranjanje tekmovalnega ritma, tokrat s prijateljskim obračunom proti hrvaškemu prvoligašu Lokomotivi Zagreba in v zanimivem dvoboju po preobratu v drugem polčasu visoka zmaga vijoličnih. Vsi najzanimivejši trenutki tega res zanimivega obračuna pa v nadaljevanju. Ja, dosti golo za en polčas. Enostavno smo, vsak se bori za sebe, vsak si želi večjo minutažo in čim vsak si proba čim bolje skoristiti priložnost. Drugi polčas so prišli v igro tisti, ko so malo več igrajo v ligi, oziroma več, in je sigurno s Tolićom, Repasom, Brničom lažje odigrati nekaj konkretnega in ja, mislim, da smo dobro upravili današnji test.